Sada idemo pogledat še, to pa mislim, da iz jesenskega roka prvo izpitno kolo, kako zgleda. Ne? Mislim, da je tale ena takih privlačnejših. Kot vidite, prvo izpitno kolo ima 60 minut in govori o tem, da lahko doseže 60 točk. To smo rekli, da se takoj deli z dva. Kako je sestavljena prva izpitna pola? Ne? Gre za to, da imate neko neumetnostno besedilo, tukaj vidite, imate neko predstavitev osebe, pa deloma tudi predstavitev kuharske knjige, ne? Tak poseben človek je, to je najstnik, 19-letnik, ki je izdal svojo kuharsko knjigo. In začne se ta pola, pa vse druge tudi prve svetne pole, s tem, da imate samo znanje razumevanja. Ne? Kaj to je? To mislim, da je opis osebe, čeprav je lahko, vidite, ne, da ni, ali pa je predstavitev osebe, nekaj od tega. Ne? Ni življenjepis, ni pripoved, deloma se vrti okrog njegovih del, ampak bolj kot ne predstavlja njega, tako kot je. Ja, opis osebe bi bil opis njegove zunanjosti, njegove predstavitev osebe. In vidite, da je nekako do prvih 10 nalog, je dejansko 9 nalog je iz nekega razumevanja, pa neke mnenja, ne, kot to, a je uporaba besede life primerna ali pa ni. Zakaj sporoča z naslovom? Ne, on je svojo kuharsko knjigo naslovil za Skuhaj si moj life, ne pa svoj life, a ne take zadeve. Ampak nekako je stvar zelo vezana na razumevanje prebranega. Kako so podatki o prelomnicah v Tinovi karieri, v časovno zaporedje. To je samo pomeni, da morate imeti tekst pred sabo in gledati. Najprej bil po moj, da se odločil za poklic, pol je bil diamantni maturant, pa je ravno obratno, vmes je verjetno začel z nekimi tematskimi večerji, videl, da ta stvar zanima in potem je izdal prvo kuharsko knjigo in potem so bili najbrž v novinarski članki. Ali pa bo kako obratno. Morate pozorno prebrati ta tekst in pa potem na njegovi podlagi to imeti. Najbolje je, da imate ta tekst, to stran, temu se reče izhodiščno besedilo, ne, torej priloga k izpitni poli, vedno pred sabo. In zato lahko to dejansko iztrgate ven. Ne, in to dejansko piše že čisto na začetku. Priloga je na tem priluknjenem listu, perforiranem, da ga lahko iztrgate, pazite, da ga ne preveč ne uničite in ga imate vedno pred sabo, ko to pišete. Tako. Ne? No in tako potem je pola sestavljen za naprej. Traja 60 minut, kaj je najbolj zahtevna naloga? No, naloge so slovnične, ene so lahke, ene so težke, ene so povezane z oblikoslovjem, torej z glagoli, členki, zaimki, pridevniki, tista, ne, skupaj si moj life namesto svoj life, to pomeni, da on hoče, da mi, ko si skuhamo, uživamo nekaj iz njegovega življenja. Zdaj, če bi pa skuhaj si svoj life, bi pa pomenilo, da se ustvari, bi vsak kuhal nekaj iz svojih izkušenj, ne pa iz Tinovih izkušenj. Potem pa pride zadnja naloga. Kdaj je to naloga številka 20, kdaj je 22, 24, tukaj pa vidite, da je vredna kar 20 točk od 60, oziroma če delimo z 2, je vredna 6 točk. Ne? Torej od 60 točk deljeno z 2 je seveda 30 in 12 točk pol postane 6 točk. Gre za to, da je ta naloga povezana z nekim besedilo. Kdaj je to uradno besedilo, kdaj je neuradno, kdaj je predstavitev prošnje, zahvala, kakorkoli že. Tukaj se, ne, vidite, da se morate predstavljati, kot da ste Erik ali pa Eva. Torej, pišete besedilo, ki ima neko obliko. Več o tem bo v posnetku, ki vam ga bom priložil, zdaj bomo samo hitro šli skozi druge naloge, ampak razumite, da za tole nalogo se vam splača nekako rezervirati približno 15 minut. Ne priporočam vam, da jo pišete kuj na začetku, kajti morate poznati malo izhodiščno besedilo. Ne? Bolje, da prihranite za konec, torej 45 minut delajte preostali del pole, 15 minut pred koncem pa vam priporočam, da se spravite na tole nalogo. Če jo hitro naredite, mogoče boste kar precej hitro, vam bo seveda ostal čas, da greste nazaj na neko slovnico. Ne? Drugače pa delajte
to nalogo, kajti tudi če samo na pol naredite to besedilo, je vseeno enih 8 točk, 9 točk, tudi če zelo hitite, ne, če ste površni, komot lahko dobite. Lahko pa eni dobijo tudi 12 točk. Ne. Dobro, ne. Zdaj pa, da malo ponovimo, kako bi tole izgledalo. Tukaj imam, jaz dejansko sem še celo, ko še ni bilo na spletu, skeniral da, in pripravljamo PDF, to vam ga bom tudi naložil v ekipo, z samimi rešitvami noter, že zapečenimi v PDF. Ne. Kaj je spodbudilo, da je napisala ta avtorica, torej novinarka, tole besedilo? Čisto lahka naloga po svoje, čakaj samo, da odprem. Ne. Torej, avtorica, če si pogledamo tale naš stvar, vidite, da je Špela Ankele. Govori o Tinu Hažiču Žoržu, ne, in v njegovi kuharski knjigi, kot vidite, piše kuharica. Kuharica ni ženska, ki kuha v tem pomenu, ampak je to tak žargonski izraz za kuharsko knjigo. Zdaj, aj tema, a ne, njegova knjiga, aj tema on, glede na to, da je na fotografiji on, pomeni, da bo več govora o njem, kar pa ne. Hočem povedati, da tema besedila ni kuharska knjiga, ampak je Tin Hadžić Žorž, bo pa seveda pomeni, da tema ni izražena v naslovu, ampak je izražena v fotografiji, ki, kot veste, ne bi se ni besedila. To, da kdaj je tako, kdaj je to mečkano zafrknjeno in je dobro, da ste pozorni, a ne, da ni v zmeri vse skrito v naslovu. Torej, kaj je spodbudilo avtorico, ali torej, o čem govori? Govori o Tinu Hadžiću Žoržu, spodbudilo, avtorico je spodbudilo to, da je on izdal svojo kuharsko knjigo, čeprav je komaj 19 let star. To je možen odgovor za tri točke. Kako je to sestavljeno? Zakaj to tri točke? Eno je, da znate odgovoriti, da besedilo govori o, pa čakaj sem, da označimo bolj pravilno, da znate pravilno pojasniti, da besedilo govori o Tinu. To je ena točka. To, da znate odgovoriti, kaj je to se spodbudilo, torej to, da je izdal knjigo, čeprav je 19 let star, je ena točka. Tretja točka pa je, da znate odgovoriti v povedi oziroma v povedih. To pomeni, da imate stvari slovnično, pravilno in s pikami na koncu in z veliko začetnico na začetku. Ne. Kdor to pozabi, tretje točke ne dobi. Torej, kadarkoli, ko boste malo vaj delali iz tele prve pole, boste videli, kaj pomenijo tri točke. Ne. Da so dve stvari vsebina, ena točka je pa sama oblika povedi. Ne. Da morate napisati, ljudje dejansko pozabijo piko na koncu povedi in pol ne smejo dobiti tretje, ne morejo dobiti tretje točke. To je žal kdaj taka kruta stvarnost. Ponavljam še enkrat, kdaj, če bi bilo samo ena stvar za napisati, bi bilo to dve točke, ne bi bilo pač ena stvar vsebina, ena stvar, smo rekli, skladensko in pravopisno in slovnično ustrezno poved. Pri kakšnih pa, če pa samo dve točke, če ne piše odgovori v povedi, pa ni treba odgovoriti v povedi, pa te tretje točke seveda ni, to vam hočem povedati. Zmeraj bo v navodilih pri dveh, treh nalogah pisalo odgovoriti v povedi. Tam je ta dodatna točka, ki jo dobite, če stvar napišete z vejicami, pikami, pravopisno, pravilno. Če pa ne piše odgovoriti v povedi, se pa to ne ocenjuje. Torej, prevladujoči namen predstavitev. A ne? Zato je to besedilo, ker je predstavila mladega kuharja, bo predstavitev. To mislim, da je na naslednji strani. Če bi bil pa opis, bi pa to izgledalo, da ja, to je človek z nenavadnimi lasmi, živo se oblači, rt je v kuhinji, je nasmejan, je mečkono obilan, se pravi tudi rt je, ne samo kuha in tako naprej. Ne? Torej, opis je bolj opis zunanjosti. A ne, opis je nekaj, kar bolj v osnovni šoli delajo, opiši svojega najljubšega sošolca, recimo. Ne. Predstavitev je pa to, kaj počne, kaj je bil, kakšen je bil v šoli, kakšne so njegove ambicije, kje je potoval, kakšno ima stališče, ne vem, o eni kulinariki, zakaj ima rad drugo kulinariko in tako naprej. Torej, A je. Ne. Ni B, kajti smo rekli, kuharica, kuharska knjiga ni tema besedila,
ampak je njen avtor tema besedila. In to, da bi prepričala, pomeni, da bi bilo to reklama, to pomeni, da bi bilo kupite, kupite, to je najboljša knjiga in tako naprej. Niti ni spodbuja jih k nečemu, to je bilo spet neko propagandno besedilo ali pa, da bi jih navduševala. Torej, od C do Č bi takoj črtal, bi pa se jaz lovil med A pa B. Kajti na prvi pogled ni čisto očitno, da tema ni kuharska knjiga, ampak ti. No, potem so to, nekatere štiri trditve so pravilne, a je bilo na spletu objavljeno, če pogledamo, seveda, ne, se spodaj imate cel URL izpisan, če vidite tole, ne. Tako da A je, mislim, da pravilen, ni samo telim namenjeno kuharjem, ni v obliki intervjuja, kajti ona pripoveduje o njem, ni to vprašanje pa odgovor, nima podnaslovov, ne, ima, ima podnaslove, a ne, ena, a je ne, nima podnaslov, ampak ima med, ne mednaslove, to je trik. Tole, kar so tle, so mednaslovi, ker so vmes med tekstom. To je mednaslov. Veste, kaj bi bil pa podnaslov, če bi bil spodaj pod kuharico izpod prizadeta in tretjega tina še nekaj napisano. Tole bi bil podnaslov. Tole je nekak uvodni sestavek, tole nima funkcije podnaslova, ampak je že to, kajti podnaslov mora biti čisto podnaslov. Veste, kdaj imamo pa tudi nadnaslov, na vrhu, to ima kdaj bolj te novičarska besedila, res klasične sorte novica v nekem časopisu, kot je Delo, ima nadnaslov, naslov, to je itak logično, da je z največjimi črkami, pa še podnaslov. Ne? Recimo, ne vem, vojna v Ukrajini bi bil nadnaslov, ne? Naslov bi bil Rusi napadli Kijev, podnaslov pa bi bil, recimo, ne, v Evropski uniji kujejo nove ukrepe proti Putinu. Tako, torej, naslov takoj veste, da ima največje črke. Kdaj bote pozorni, a ima besedilo podnaslov, kdaj ga ima, ta ga nima, kdaj ima tudi nadnaslov, ampak to je že redko, da bi imeli oboje. Tole so pa mednaslov. In vidite, tale vprašanje je bilo kar zafrknjeno, kajti veliko ljudi je tukaj označilo, da je to X, torej, da so štiri trditve pravilne, pa niso. So pa pravilne, mislim, da zadnje tri, je razumljiv, je več nebesednih prvin, imamo različne črke, imamo stolpce, imamo fotografijo, imamo velikost črk in pa z naslova želi pritegniti pozornost bralcev. Tako, dajmo samo še preveriti, če sem jaz tole prav označil, jaz sem tako, tele štiri so pravilne. Tale podnaslov je zafrknjena, kajti ljudje, ki hitijo, hitro zamešajo mednaslove in podnaslove. Tudi meni se je to zgodilo. Ne? Tako. Potem pa tri podatke o zunanjosti, torej to je nekaj, kar bi bil opis osebe. Recimo, da ima, da je nasmejan, da je okrog, ima okrogo obraz, ima mečkano preveč kilogramov, da ima pobarvane lase, da ima pisana oblačila in tako naprej. To je nekaj, kar je povezano z zunanjostjo. Torej, tri od tega. In to je ena točka, kot vidite. Ne? Tri podatki, ena točka. Vidite, da ni treba pisati v povedi. Če bi bilo odgovor v povedi, bi tukaj pisalo, da odgovorite v povedi in bi imeli tukaj dve točke, tako imam pa eno točko. In če bi imeli samo fotografijo, bi res lahko napisalo opis osebe, torej bi vključevalo samo to, kar vidimo iz zunanjosti. Potem imamo to da pa ne, to ne bomo se konkretno obravnavali. Tukaj je, veste, to ene take naloge so kar časovno zahtevne. Če niste čist zihar pri enem ideal, ne, jaz tukaj ne bi se 15 minut ustravil, a ne, dajte rajši najdete nalogo, kjer je v redu. Ker ti skoraj pripričan sem, da tudi če imate eno, tukaj le pri peti nalogi na robe, so še zmeri tri točke, ker jih je koliko? Tri, šest stvari. Praviloma je to takole točkovano, samo nimamo rešitev pred sabo, da bi se o tem prepričali, ampak ni za to. Torej, mislim, da tudi z eno narobno imate še zmeri tri točke. No, poli pa ta, ne, časovno zaporedje, najprej se je odločil za poklic, potem je začel prirejati stvari, potem so ratali novinarski članki, ja, drugače bilo, kot smo se prej zamislili, potem je seveda odličen bil na maturi in je izdal knjigo. Nekako takole je njegova zadeva. Spet, z stvar, ki vam lahko kar nekaj časa vzame, ker morate brskati po besedilu, da si sestavite tole časovnico. In to je vredno dve točke. Razmislite,
Če mislite, da bo šlo s časom bolj na tesno, a se vam splača pri tem ustrajati, a gre se rajš hitreje na slovnico. Ne? Potem je tukaj tako mnenje, ne? Tukaj vidite, da je dve točki. Ne? Kaj misliš o tem, da hoče iti on v tujino, a bi šli vi tudi? Ne? Ni pravega, nepravilnega odgovora, enostavno je na vas, da razmišljate o tem, a je to pravilno ali ni. A ne to, da boste dobili v ekipo, da boste lahko sami rešili, pogledali, bi prav rešili ali ne. Ne? Pol gre pa počasi na slovnico. Vidite, smo že nekje na polovici pole. Poglejte, kaj to pomeni, skuhaj si moj lajf, a ne, in kaj bi bilo, če bi bil svoj lajf. Zelo zanimiva oblikoslovna vprašanje. No? Več je slovnice notri, kot se zdi na prvi pogled. Torej, zbrani so recepti iz njegovega življenja. Če bi uporabil besedico svoj, bi to pomenilo, da bi si uporabnik skuhal nekaj vsaki svojega, a ne iz uporabnikovega življenja. Tako zelo zanimivi odgovori so bili tukaj le, kar težko vprašanje. Marsikdo, ki je hitel, ni razumel čez dobro, kaj pomeni razlika med moj pa svoj. Ne? Pa to je nekaj, kar smo pri oblikoslovju. To pomeni, da bi si uporabnik skuhal nekaj vsaki svojega, a ne iz uporabnikovega življenja. Tako zelo zanimivi odgovori so bili tukaj le, kar težko vprašanje. Marsikdo, ki je hitel, ni razumel čez dobro, kaj pomeni razlika med moj pa svoj. Ne? Pa to je nekaj, kar smo pri oblikoslovju seveda delali. Ne? Svoj pomeni, vsak je nek svoj. Moj life pa pomeni, Tim reče, jaz sem to doživel na Španiji, na španskem, na portugalskem, na francoskem in to je del mojega življenja. Ne? Zato si skuhaj nekaj iz moje dogodivščine. Pol pa 8.2, spet ne, mnenje v povedi, kar taka težka naloga. Tri točke, ki ti morate argumentirati in dati pravilno v poved, da dobite tri in tukaj isto. Dve točki, torej skupaj 8 naloga, 5 točk. A je primerna, da ne, ena točka in pa če ste pravilno še povedi, je še druga točka. Ne, tako. Pa pa vidite spet naloga, ki nima nobenih zahtev, ki ne zahteva povedi, ampak samo tri posebnosti, zaradi katerih je ta kuharska knjiga drugačna od običajnih. No, pa smo pa končno pri nekoliko slovnici. Vete, 10. naloga vsebuje sestavek iz slovarja SSKJ. Morate pa znati oziroma preverja se, a znate vi tako geslo tudi ustrezno razumeti. Nekati kuharica pod prvim pomenom je ženska, ki se ukvarja s kuhanjem. To je ženska, ja, ki kuha, to je tvorena beseda. Dvojka, pa kot vidite, je pa neko pogovorno, ekspresivna raba, kuharska knjiga. Torej, na polici je imela odprto kuharico, ne pomeni, da je na polici ženska, ki se ukvarja s kuhanjem, ampak je to seveda tiskana knjiga, ki se ravno tako reče kuharica. In gre za to, da je prvi pomen osnovni, nezaznamovan, tale pa slogovno zaznamovan, zato ima spredaj POG. Ne? Torej, dvojka, drugi pomen je slogovno zaznamovan. Ne? In če piše ne, kuharica izpod peresa Tina, je to v drugem pomenu besede. In pa, kad, v središču so uporabljena oba izraza, kater je zaznamovan, se vam ravno kar povedal, če piše pogovorno, je to seveda kuharica. Ne? Kuharska knjiga je nezaznamovan izraz, kuharica je pa slogovno zaznamovan v kontekstu, v katerem je uporabljen v besedilu. Sta pa to so pomenke, vidite, ne, kup enih stvari v tele četrti, deseti nalogi, ko ima še 4 podnaloge, je vezano z besedami, ne, nadpomenka pa podpomenka, kaj sta to, ne, vozilo pa avto. Podpomensko, nadpomensko je ravno obratno, je najprej podpomenka, potem pa nadpomenka, ne, recimo, ne vem, omikron pa korona, ne, omikron je podvrsta korone, zato je podpomenka, omikron, koronavirus je pa nadpomenka, kajti omikron je recimo eden od koronavirusov. Ne? So pomenki, avion, letalo, avla, veža, teater, gledališče, kuharica, kuharska knjiga. Protipomensko pa da, noč, veselje, žalost, življenje, smrt, začetek, konec in tako naprej. Potem pa imamo ja, tele zanimive besede, tle je tudi kar naloga
la pestra, ampak se pa dosti se pojavi. Kuharsko znanje je srkal na ljubljanski gostinski šoli in to morate spremeniti v nezaznamovano besedo. Ne? Je črpal, to je enako zaznamovana, ampak je jemal, pridobival je še najboljše. Pridobival ali pa dobival. Pa lani jo je končal v velikem slogu, torej šolo je končal v velikem slogu, pomeni, da jo je končal tako, da je bil slaven, da je pustil vtis, da je bil zelo uspešen, kajti bil je diamantni maturant. Ne zlati, ampak so diamantni maturant. Zelo dobro, z odliko, z velikim uspehom, z izjemnim uspehom. Ne? Tako vidno jo je dal. Ne? No, potem je 12. naloga s kuharjem Tinom. To, kar je v oklepaju, je treba dati v pravilni sklon. Čista snov pri vas do tretjega letnika oblikoslovja. Odločil se je med dvema poklicema, da ne bi napisali poklicoma. To ni prav. Poklicema. Tako, Tin se je s svojo materjo, spet sklanjene besede mati, ali se kot dijako napiše svojo mati, ker misli, da je to tretja ženska sklanjatev. Cankar se pogovarja s svojo mati, ne, Cankar se pogovarja z materjo. Mati, matere, materi, mater, o materi z materjo. Šesti sklon. Ne? In pa s pripravo tematskih večerij. No, ta zanimiva beseda so da, kajti večerja v osnovnem pomenu niti ni števna, ne? Ampak tukaj seveda, ker so to dogodki, je to seveda večerje, množina, ne? In večerij, ta RI je posebnost. Potem pa pridevniki, tudi to je rado na maturi, novogoriško podjetje, pariško, to je zanimivo, Pariz gre pol v Ž, pol pa še prilagojeno v Š. Pariška šola in pa londonska šola, kjer so to vrstni pridevniki, se upoštevajo samo rešitve z malo začetnico. Ne? Zdaj, če bi se pri eni zmotili, bi bilo to ena točka, pa če bi bile velike začetnice, bi bilo pa to žal nula točk, ko je pač to sestavljeno. Ne? Pol pa glagolski vid, kot vidite, ne? Zaključuje nedovršni. Če se ne motim, pa bo izšla dovršena, kajti bo izhajalo, bi bilo nedovršeno. Tako 2 pa 1. Čisto enostavno, to se lahko tudi ugibate, ampak potem je treba seveda spremeniti vid, se pravi, treba zaključevati, spremeniti v dovršen vid, torej zaključiti, pa iziti, izhajati. Ker če veste, kaj je, ni težka naloga, zdaj, če pa ne veste, ne, če ste pozabili tole oblikoslovje, pa stvar mogoče kar zbegne. Tle, nerodno mi je, žal mi je, ker kdo pusti prazno, veste, pa to so tri točke zelo, zelo hitro dosežene. Samo spomnim se, da morate, kaj pomeni glagolski vid. Samo imate tukaj napisano, da se dovrša, pa ne dovrša, ne, tako da s tem si lahko pomagate. Ne, tako, ne, prihajati, priti, padati, pasti, ne, dvigovati, dvigniti, delati, narediti, ne, to so razlike. Nedovršno, več časa trajajoče, nedokončano, izhajati, zaključevati, ne, pa dovršna oblika, iziti, dokončno, zaključiti. Ne, tako. Posloviti se, poslavljati se, to lahko traja 3 ure, sem imel kdaj kakšne take goste, ki niso hoteli iti, posloviti se pa pomeni adijo in vrata zaprem. To je to, dovršno, ne zaključeno. No, potem pa tvorno, trpno, dost zanimiva zadeva, so zbrani, ne, na N, to je ta deležnik na N, ki smo ga omenili, ne, je zbrana, ne, ali pa vabljen je bilo enkrat, to je trpna oblika, ne, tako. Zdaj, samo osebo morate dati, pa bo stvar ratala tvorna. Torej, on zbere recept, ali pa je zbral, ali pa so zbrali in tako naprej. Ne. Potem pa stavčni členi, dost lahka zadeva. Če bi bilo treba dati še prilastke, bi bilo mogoče stvar malo bolj zapletena, ne, kajti jedro bi bil tin v tem primeru, tole bi bila desna ujemalna prilastka, pa knjigo jedro. Ne. Jedro je zmeraj ena beseda, če se spomnite, ne? Ampak zadostuje, da označite samo podčrtave, tako kot so navedene. Vidite, da ni treba pisati spodaj oznake sklona, da je to, tukaj bi bila štirka, ni, v tem primeru ni treba, ne? Pa to, da je tole te dni PDČ, samo podčrtava. Potem pa maturinja stavek, ki seveda prilastko odvisnik, ne, kot vidite, morate biti pozorni na tole, od 19 letnikov, ki ima kričečo barvne lase, vejica je bilo, torej dve vejici.
Ne? Ali pa čigar, laga ste, ki ali pa čigar. Potem pa ne, čemu, s kakšnim namenom, ne, namerni odvisnik, kaj predmetni odvisnik, se pravi namerni, predmetni, pa zakaj seveda vzročni odvisnik, ki se začne s ker. Vidite, da je kar nekaj skladnja, ne, čeprav je bilo že pred tem veliko oblikoslovje, take so pač te zadnje pole. Mora biti pa seveda tudi skladno z vsebino izhodiščnega besedila. Ne. Torej, morate odgovoriti na vprašanje, čemu, s kakšnim namenom, da bi zaslužil denar za šolanje v Parizu. Ne. Omenili so njem pisali, da želi postati, ali pa da je poseben najstnik, ali pa kako bi je poseben. Ne. In pa danes smo ilovno boljši kot Pariz, ker. In tako naprej. Nekaj, kar piše v tekstu. Namerni predmetni povzročnik, tako kot sem zgoraj napisal, ne? Namerni predmetni povzročnik. Tudi prepoznavati bo treba tele zadeve. Potem pa dve pravopisni napaki, ena točka. Če ste kaj spremenili, kaj še dodatno poslabšali, je to takoj nič točk. In pa potem uradna zahvala. 19-letni skupaj in pa življenjsko. To dvoje je bilo napako. Tako. Evo, no tako izgleda prva pola.